drugega mlin v Šentjerneju. To je na, na meji, potok je mejil Šmačja vas, Šentjerne. In še zdaj, tam, ko prijedeš, sem čez potok je Šentjerne, druga stran je Šmačja vas. Tam smo se hodili kopati pri tem mlinu. No, in enega dneva popovdne, zame smo se kupali, in je eden začel kričati, da je bomba. Ne? Italijani so pred se okoli so peli, razumeš, pa v krog naredili. In je bil eden masrejši malo od mene, ne? Bal, no, recimo ne, 3 leta. Bamčev Franca. Aha. Je bil pa njegov strec, je bil pa pirotehnik pri tabeljih, ne? In je, on ga je naučil, kako se bomba pobere, kako se bomba razre, kako, kako razumeš, da to varno narediš. In da je šok se v te celjani okoli s tiste bombe stal, on pa kar vmes, razumeš, šel pa to bombo pobral. Italijan je bežal, ko sto hudečo, mama mija, kaj si on pripognil, da bombo pobral, s tako bežal, ko hudeč, ne, če bo z nebe eksplodirala, ne. Pa je pobral, pa je samo odšrafal, pa upaljač vrno zajel, pa nazaj zašrafal, pa nakladil. Pa sloš, Italijani, fertik jih ne bilo več. Poje pa tisto bombo, tist pobral, ne, in je tist za Italijani metal tam pobrt. Cirkus, no.